Hvala in Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cijeli gledalci. Zopet smo v eni vaši domači oddaji Pot poti, tukaj sem v Župniji Senovo, v Škofiji Celje. Lepo pozdravljam gospoda Župnika Janeza in vse župljane, Bog vas živi v naši oddaji Pot poti. Dobrodošli na Senovo. Preko Marije pridemo k Jezusu in morda bi vas na pričetku prosil, če bi se gospod Župnik, potem pa vsi ostali na kratko predstavili. Moje ime je Janez Turinek. Tukaj sem na nek način še novinec na Župniji Senovo. Sem prvo leto tukaj in sem kar v dobri kondiciji. Lepo. Jaz sem Katja Župan, tle ministriram. Jaz sem pa Janika Umek in sem na Senovem katehistinja. Že peto leto poučujem kar nekaj razredov, prvi, drugi, četrti, peti, šesti. Počasih tudi organiziram razne prireditve, kot je miklavževanje, čas je božičnico, pa gospodu župniku pomagam pri kakšnih takih stvarih, kjer sodelujejo otroci. Lepo. Urška Županc, ministrantka. Sem pa Anton Županc, ključaj. Pa vi, gospod? Zvone Šoštar, ključar pri svetem Jakomu. Pomagamo tudi to, ki je v župniji, kaj je potrebno. Gospod župnik Janez, prihajate iz župnije Šoštan, kjer smo tudi že pripravili oddajo in krščanskem strežnju RKC in si jo naši gledalci lahko pogledajo. Kako vas je pa Bog poklical v duhovni poklic? Ja, vsak duhovnik ima eno svojo zgodbo, svojega poklica. Moj poklic je verjetno izmoljen, tako kot vsak. Sem hvaležen, da sem imel v svoji družini ene take svetniške like, kot je bila moja stara mati Jožefa, pa hkrati tudi smrt moje mame, ki je bila pri mojih 15 letih, je nekako me soočila z pojmom večnosti in takrat sem velik premolok sam, da se je vrnil v mojo domačo hišo, spet blagoslov, za katerega smo takrat mislili, da ga ni. In sem kar hvaležen Bogu, da sem lahko takrat stopil na ta vlak, za katerega nisem bil točno kam pelje. To se poznam, da je Bog velik. Kakšni so pa spomini na novo mašo leta 2003? Ja, tiste rože so že ovenele, je pa tisti spomin, predvsem kot hvaležen spomin na moje vaščane, vrstnike, ki so tisto praznovanje pripravili. Vsi so hoteli biti zraven, da se spomnim, da sem jih imel 600 ljudi na kosilu, na takem kosilu verjetno ne bom nikoli več vabil. Ampak, se pravim, je pa še to vse sveže, tisti obrazi mladeniče in mladen, ki so stregli, so še kar živi. Danes je srečen, smo se malo postarali, lepi smo še pa vedno. Točno tako. Sedaj bi vas pa prosil, če bi nam predstavili utrip župnije Senovo. Morda bi gledalcem povedali, kje sem jaz vaš gost v Posavju. Ja, naša župnija je župnija pod Bohorjem. Bohr, verjetno vsi poznate, je zelo znani hrib. Naša župnija ima kar nekaj podružnic. Ima podružnico Brezje, potem imamo maše tudi na teh podružnicah. Imamo tudi ob velikih praznikih. Imamo pa tudi pokopališko kapelo, ki jo je gospod Janez Namut zgradil s našo pomočjo in tam gor imamo pa pač maše zadušnice. Zdaj, jaz bom predstavil župnijo kot Janez II. Janez I. To je bil že omenjeni gospod blagopokojni Janez Namut, ki je zgradil novo cerkev starega odrešenika. In drugo leto, leto 2014, obhajamo 50-letnice, torej Abraham vasi vozi bolj počasi,
50-letnico župnije. In malo kasneje je bila tudi zgrajena ta cerkev. Nekoč je stala pred šolo, direkt pred šolo cerkev svetega Janeza Krstnika, ki pač je bila kasneje odstranjena in je danes temu svetniku posvečena cerkev na pokopališču. Zdaj, kot sem že omenil, tukaj je glavno praznovanje, tako kot pač povsod, na veliko noč, ker ima zavetnik cerkve je ustali odrešenik. Tako da je pa faranov približno cirka 3000 je bom rekel, krščenih faranov, medtem ko imamo pa tudi veliko priseljencev, vsaj jih 1000 ali pa mogoče še kaj več, ki so pa prišli iz raznih krajev, iz nekdanje skupne domovine. Prišli so iskat delo, so prišli za kruhom. Nekoč je bil tukaj rudnik do leta, katerega leta? 99. In je potem so ga zaprli, tako da danes rudnik ne daje več delovnih mest in se iščejo nove oblike zaposlitve. In res ta ministranki, kako je biti ministrant, kaj je vajna naloga? Nasploh pomoč pri maševanju, priprave. Kaj dodamo? Je pa beremo berilo, pa prošnje. Lepo, lepo. Vi kot katehitinja, kako gledate na mladi rod otrok? Je verjetno z mladimi zdaj težje delati, kot je bilo nekoč, ampak verjetno jim moram biti pa starejši zgled. Ja, tako bom rekla. Če začneš malo vzgajati, tako kot imamo zdaj otroke s 6 leti že pri veroku, jih že počasa navajaš in na molitev in na to težko življenje, ko mu rečejo ljudje. Moram povedati, da ti mali otroci so najbolj dovzetni. Tako z veseljem molijo, tako z veseljem sprejemajo. Je pa v naši župniji zdaj zelo zanimivo, da se tudi starši vedno bolj vključujejo in vedno bolj izražajo željo, da bi tudi oni sodelovali pri tem veroku, katerega imajo mali otroci, in pravijo, da vedno kaj na novo zvejo in tako svojo vero poglabljajo. Radi starši tudi pomagajo pri vseh teh stvareh, ko pripravljamo razna srečanja ali pa gremo na kakšne božje poti ali imamo kakšen piknik ob koncu. Glavnem, starši so se nekako kar z veseljem vključili v veroučno leto. Tako da nismo nikoli čisto sami z otroki. Ko vidimo, da hiti po kitaro, smo že vsi navdušeni, vsi veseli, vedno so nekakšne nove pesmi, nekatere znamo, nekatere se takoj naučimo. Otroci radi pojajo, radi so veseli, mi se pri veroku tudi ogromno pesmi naučimo, potem nas pa gospod župnik spremlja in otroci radi nastopajo in tudi strah zgubijo s tem. In vedno sprašujejo, kdaj bomo lahko sodelovali, kdaj lahko spet sodelujemo. In kadar so malo bolj pomembni prazniki, tudi otroci sodelujejo zraven. In s prošnjami, in s berili, in s petjem. Tako da je vedno živahno. Lepo, lepo. Vi ste še končali? Ja.
Kakšno delo je to? Bolj časno? Za vse. Je delo. Ključar mora pač primašje, pobira, darove. Tudi druga dela so, ne? Mislim, samo to. Praštežja dela, pa je postanete jasno smreke, da je tudi. Ja. Pa pa što vidite smreke, ja. Vi ste še pa... Tudi ključar. Tudi ključar. Ja. Pa ste še kaj dopolni za delo ključarja? Ja, seveda. Treba da malo skrbeti za same objekte. Treba ljudi nagovoriti, da pač stopimo skupaj, damo darove in kaj se da ponaredimo. Da pač očuvamo za naše zanamce, to, kar so naši prihodniki postili. Trudimo se vsak po svojih močeh, da čim več prispevajo ta skupnost s tem. Ne? To je lepo, kaj ti ste le desna roka gospoda Župnika. Trudimo se, ja. Maste še tudi podružnično cerko, tudi tam ste ključar, ne? Ja, tudi, ja. No, tam imamo pa obliko štirkrat na let v mašo. Čaš mes, sploh ko so šmarnice. Prirejamo tudi možični, preko to imamo en ansambl gor na vasi šedno. In to že zdaj par let na Štefanov božični koncert prirejamo, tako da božične pesme špilejo, pojejo. Mladino tudi ključujemo, potem imamo tudi pevski zbor, tako da tudi moje. Lepo, lepo. Kako pa vi vidite Mladino, gospod Župnik, kot duhovnik? Jaz bom tukaj samo še dodal k temu, kar je gospa katehistinja rekla, da zelo važno je, kako je v cerkvi otrok sprejet. Pač vsi mi, ki smo odrasli, lahko rečemo, da dajemo tisto, kar smo kot otroci prejeli. Ne? In tudi mladina je samo nadaljevanje tistega otroštva, zato da in tudi tisto vrenje je, se mi zdi najmanj izkoriščeno v tem zahodnem svetu, kateremu pripadamo ta pubertetniško obdobje, ne, ga ne znamo nekako vključiti nikjer, zato je meni to največji izziv, kako mlade pritegnati k sodelovanju. Zato sem vesel, ker na Svenovem kar odkrivam razne talente. Se pravim, najprej smo ustanovili mladinski pevski zbor in so kar agilni, ne? Tako da mladina, kot ste lahko videli tudi pri bogoslužju, je navzoča. Res je, da z njimi je treba delati v rokavicah, ne? Previden biti, zato da se čutijo dobrodošle, ne? Da jim daš z vsakim njihovim prihodom vedeti, da jih njih najbolj potrebujemo. Oni so prihodnost, ne? Mi bomo enkrat šli, pa oni bomo postali. Smo Slovenci, Mariji narod. Veliko cerkva je posvečenih nebeški Mami Mariji, veliko, pravim, veliko molitev. Kaj bi povedali gospod Župnik, pa potem si ostali? Smo Slovenci, Mariji narod ali? Vsekakor smo. Jaz sem vesel, ker sem tudi sam kot otrok lahko romal k nabrezje. Ne, mogoče se mi zdi, da še premalo nas povabijo škofje. Res tiste glavni marijini prazniki, kot recimo danes ali pa 15. august, takrat sicer res gremo, ampak tudi jaz vedno znova, ne, pri krstu, ko imam pripravo na krst, rečem atijem, da ne boste škrt za bencin, prosim vas, da vsaj enkrat na leto greste kot družina na eno marijino božjo pot. In to, kar ste me vprašali, potrdite, ne, da smo, da vsaka družina se posebej, ne, posveča Božji Materi Mariji, da se priporoča in jaz sem kar vesel, no, tega, da so očetje to vlogo sprejeli. Ne. Piše me, to od odrasli, kaj je to polno? Ja, jaz lahko recimo tako rečem, da jaz pri vsakem veru, ko ne izbiram leta, ampak vedno vse povežem za družino. In vedno rečem,
Najvažnejša je ta družina, ko ste vi doma. To je družina, oče, mati in vi otroci. In moramo se zavedati, da nad nami je pa še ena druga božja družina, na katero ne smemo nikoli pozabiti. In ko otrokom marsikaj prikazujem pa pripovedujem o veri in kako vero je mat, in vedno na tak materinski način povem, kaj bi pa vaša mami rada, kaj bi pa vaša mami na to rekla, in potem otroci s takšno res tisto iskreno, iskreno ljubeznijo govorijo tudi o Božji materi. In tudi, ko resimo, zdaj se pripravljamo na Božič, pa to. Punčke že nosijo recimo k veru kot dojenčke, pa glih ravno včeraj je ena rekla, je rekla, jaz pa držim dojenčka tako kot Božja mati Marija. In tista materinska ljubezen, ko jo ima otrok še kot mali otrok, potem jo lahko čuti celo življenje in ne bo nikoli na Marijo pozabil. Veliko jim tudi govorim o vseh teh čudežih in vseh teh, kje se je Marija prikazovala, kaj vse pri Mariji lahko izprosimo, da Marija ima tisto moč, s katero lahko našega očeta prosi. In to mi je nekam zlezlo pod kožo. Tako da mislim, da smo res Marijin narod. Lepo. Kaj ti sveta družina mora biti zgled, prej ste omenili tudi družino. Naredimo danes dovolj za družino, gospod župnik? Ja, no, nikoli ni preveč, ne. Vedno znova je župnija tako živa, kakor so žive družine, ne. Če je družina neka živa stvar in tudi, da je spoštovana v župniji, takrat je tudi župnija kaj živega. Ne? Zato se jaz v bistvu trudim samo v tej smeri, da bi dal družini vlogo. Predvsem jaz sem prej omenil, očetje se v naši deželi tak nazaj držijo povsod. Povsod so v ozadju. Ne? Jaz jih poskušam malo naprej potegnati. Ne? Bodte korajžni. Dajte sprejeti to vlogo. Jaz jim govorim, to, kar sne za župnijo, ste vi za družino, ne? Torej družinski duhovnik. Ne? In to vlogo pač si jim bom jaz pomagal izboriti. Ne? Lepo. Kaj bi še gospod dodal kot oče družine, glava družine? No, imamo kar veliko družino, tako da se neko vedno smo skupi, sploh za Božič pa tak. Trudno se tudi, da jih vodim, tudi v deneli teh, vsi pridijo zar. Prijetno, bi se gospod katehistina strinjala, da če družina moli, gre k sveti maši, potem tudi ostane skupaj, potem tudi ni problemov. Ja, če bi še tako dodal, zgleda, da se imamo v redu, ker vse pom se bi rade, da ima ate še imaš kakšno parcelo še. Ja, družina je v bistvu najpomembnejša. Ja. To je res. Če otroka že od malega res pripraviš, da je družina sveta stvar, da vidijo zgled v sveti družini, potem tudi svet živijo naprej. Ne? Jaz moram še tudi gledalcem povedati, da sem prav na njihovo željo danes tukaj v župniji sem novo vaš gost. Moram pa povzeti iz pisem naših gledalcev, kje gospod župnik Janez dobivate moč, da ste tako blizu ljudem, mladim, predvsem pa temu kmečkemu človeku? Je, moč, tukaj smo v kapelci, ne? Vidite ogen, pa tabernakelček mali. Potem to jaz imenujem goreči grm. Ne. Hkrati pa tudi jaz sem korenin takih, kot so ti ljudje. Ne. Jaz sem kmečkega porekla, nikoli se nisem tega sramoval, ampak so me tak zgovili, da kvečemo sem bil bolj ponosen kot pa oni, ki so bili doma sredi betona. Tam, da iz svojih korenin človek zna marsikaj potegnati, seveda mora biti pa ponosen na to. Ne. Verjetno se še spominjate te Marijine Božje poti, Sveti križ nad belimi vodami. Ja, se. Vsako leto sem
od leta 1991, ko je naša dežela postala samostojna država, je moj gospod župnik prvič takrat organiziral za božični dan svetomašo zvečer in pa sem pač vsako leto tudi jaz ravno tega gor peš od doma. To je približno ene 3 ure pa pol. Po zimi v snegu, ampak veste, ko je človek mlad, ni nič težko, ne. Tedi lahko gore premikaš. Točno tako. Kaj pa na kristijanom pomeni simbol križa? Simbol križa? Simbol križa je za me predvsem simbol upanja. Povzel sem, vem, da ko sem enkrat videl, kako se je neka mladenka, vem, da vedno, ko smo šli na kaki izlet, se je na križišču, ko smo videli križ, prekrižala, ne, in takrat naprej sem tudi jaz povzel to navano. Na nek način so bila ta znamenja temo tudi narejena, zato da nas vedno znova poživi, ne, da na naših poteh življenja, da nas Bog spremlja, da nismo davče, ne, ampak da nam je blizu. Kaj pa porečete na besede moli in delaj? Moli in delaj? Ja, te besede so mi blizu tudi zaradi tega, ker sem pač do nedavnega gojil eno tako iskreno duhovniško prijateljstvo tudi z enem izmed sinov svetega Benedikta, z benediktincem, patrom Liburiusom Šekermanom, to je bil en Nemec, ki je v letošnjem letu šel v večnost, v večno domovino. Spoznali smo se preko združenja Kolping in sem z njim poromal v te največje Marijina romarska središča, torej smo bila skupaj v Fatimi, Medžugorju. Tako je recimo prigoda, bom povedal eno anegdoto, če lahko. Ko smo potovala proti Fatimi, na avtobusu iz letališča proti Fatimi, se nama je pridružil en ruski duhovnik in nam je vprašal, če midva verjameva v fatimske čudeže. Pa je ta benediktinec, ki je res živel to geslo moli in delaj, rekel, ja, jaz verjamem. In potem smo se peljali in smo ga vprašali, kjerem hotelu stanuje, pa pravi, bom kar na klopi spal. Smo ga pogledali in je rekel, da bo v parku spal. In potem smo ga povabili na eno pijačo v naj hotel in je šel ta pater Liborius, imel latinsko, meniško ime, je šel na Porto vprašati, če še imajo kako sobo. In je kupil za njega za cel teden sobo, pa je rekel, vprašal si me, če verjamem v čudeže. Zate se je prvi čudež že zgodil, pa mu je dal ključe za cel teden, da človek ni spal na tleh. Mislim, taka mala gesta, ampak... Ki nam tudi v tem času lahko. Navdihuje, ja. Tako da, ja, ta mož je letos umrl in sicer v benediktinskem samostanu Admont, ki ga je dala zgraditi naša svetnica sveta Ema. In da spet ene naše korenine, ne, in to geslo moli in delaj je tam res živo, ne, da človek začuti. Kdo vam pa vreja ta vaša oznanila? Oznanila imam pa kar jaz prek. Ja, pač to so eno tako vesele mi je, da lahko dam en tak. Se v bistvu niso tako bogata, ampak veseli me, da so velike črke, zaradi tega, ker so mi starejši ljudje vedno govorili, da oznanila so za nas, ne za mlade, lada na internet, ne. Morajo biti velike črke na oznanili, da lahko berejo, ne. Zanimivo se mi zdi, s kakšnim veseljem jih sprejmejo, ne, kot bi ne vem kaj dobili. Ker je vsak teden, ne, tedensko so črke. Smo kristijani poklicani, da smo
misionarji, oziroma misionarji posod, tam, kjer nas Bog hoče po Božji previdnosti, to vprašanje bi bom naslovil za vse vas, pa bi vas za vami začel, gospod Župnik. Ja, jaz sem na mojih prejšnjih duhovniških postojankah na hišo si napisal katoliški misijon, tudi tukaj že napovedujem, da bo pisalo kmalo katoliški misijon. Kaj to pomeni? Pač cerkev je danes misionarska ali pa je ni. Ne? Torej, ali si misionar kot kristjan ali pa nisi kristjan. Ne? V tem smislu, da pridobivaš brate za Kristusa. Zdaj, res je, da jaz sem potem tudi kje najdo že to oznako na kakšni hiši, da je pisalo, samo je že bila tablica zelo v slabem stanju, ne? Da je bilo treba, ampak tukaj je pa zelo živa, vete. Tukaj je recimo bil ta gospod Janez I, ne? Ki je bil 40 let tukaj, on je bil misionar na celi črti. Ne, on je tukaj takšen teren pripravil, da jaz v bistvu žanjem to, kar je on se posadil. Ne. Jaz sem recimo od gospoda Janeza že učenka in on mi je že skozi od malega res vzgajal v tem duhu in vedno je rekel, kamorkoli bo šla, nikoli te ne bo na sram, ne pred jedjo prekrižati. Ne moliti na pokopališču, ne v cerkvi, ne nikjer na nobenem javnem mestu. In pred nekaj leti je bil, recimo, mi tudi zdaj povedala en tak čudež, recimo nikoli še ni v domu 14. ko ga imamo v šoli, ne, to je kulturni dom, bila prireditev, kjer bi se pelo božične pesmi. Smela pa slučajno priliko, da je tudi moj sin bil v skupini enih takih mladih inštrumentalistov, in pihalni orkester Sanova je imel koncert, božično-novoletni, in na moje veliko veselje so rekli, a bi tvoji otroci sodelovali. In res, ti moji angeli so na odru peli božične pesmi. In takrat je bil to tak en šok za tiste ljudi, jo, kam je to, ne? To je jo en tak prostor, kjer se nekaj taga ne bi smel dogajati. Ampak sem rekla, ne. Če smo kristjani, nas ni sram, ponosno z glavo naprej. Tako da na vseh koncih širimo to našo krščansko vero. Je tako, Urška? Lepo, lepo. Tudi gospod Župnik je pri sveti maši lepo dejal, da moramo Jezusa ponesti ali otroci v šolo. Pa mi bo gospod Župnik to ponovo, pa ne bolje. Jaz se to tu vedno znova, ne? Iz cerkve ven človek, kamorkoli gre, ne, je prinašalec Kristusovega miru in njegove ljubezni. Zanimivo je, da jaz pri pridigah besede ljubezni ne uporabljam. Ne. Zato, ker se mi zdi, da je to najbolj zlorabljena beseda danes. Ampak se mi pa zdi, da samo s Kristusom gre pa skupaj. Ne. Zato, da jo čutijo ljudje, da nisi torej, v cerkvi tak, na delovnem mestu pa tak, ne, da v bistvu nisi kameleon. Ne. Otrokom vedno govorim, ne, da ohranite iskrenost. Ne. Tista pesem med iskrenimi ljudmi, ki mi jo enkrat Nuša pri maši zapela, Nuša Derenda, ne, tisto mi vedno pride kot tista pesem, ne, ki govori o tem, da sem, da kristjani moramo biti iskreni ljudje. Ne. S to iskrenostjo lahko pričujemo svetu. Moram še pohvaliti obe dve ministrantki, ki sta lepo pozdravljali Jezusa, lepo pokleknili, sta vzorni. Kako pa vi dve ponesete Jezusa v šolo? Če kdo, ki recimo imamo sošolce, ki ne hodijo tako redno, imaš potem raznesmo informacije o tem, o veru, o kakih preditvah, kaj se dogajajo. In bolj tudi oni z veseljem pridejo. Bilo, da se imamo mi tle tako fino, prav oni še radi, še reč pridejo. Lepo. Še kaj dodam? Ja, tukaj Urška rekla, je resno. Je, ne? In daj imate pa pri vas svete maše? Ja, tukaj imamo ob 10. Vsako nedeljo ob 10.
med tednom imamo pa zjutraj ob 8. Pride čas, ko se moramo posloviti. Kaj bi pravzaprav položili na srce naših gledalcev, da je poti, pa bi kar za gospodom začeli pa morda kakšno povabilo? Da morajo pošteno živeti, odprt biti, pomagati svojim bratom, ne se, ne zdaj, da jim drug pomaga. To ste lepa povedali. Ja, jaz bi pa položila na srce to, da naj jih ne bo sram, da so kristijani, naj to ponosno pokažejo in vsem staršem bi dala nekak na dušo, naj se ukvarjajo z otroki. Če je vsak dan vsaj pol ure, 15 minut, pa tisto molitev, recimo 5 minut molitve, ni hudo, ampak ko je otrok združen s svojimi starši nekje na enem mestu, v tišini, mislim, da je tist najlepša popotnica in za spanje in za uspešen dan naslednji, ki ga čaka. Ker je res dnevi tako hitro bežijo in premalj časa smo s svojimi domačimi. In kol ga imamo, izkoristimo ga. Lepo ste povedali. Pa se spodobno zaključil. Jaz bom pa povabil na romanje na Senovo. Glejte, gospod župnik Janez Nanot, ki je gradil to svetišče, on je zbiral darove za to cerkev po celi Sloveniji. On je kot ljudski misionar hodil od župnije do župnije in pač v vsaki župniji dobil za nekaj zidakov. Zato je prav, da se tudi kakšna družina, ki se še spomni tega misionarja, da priroma v ta kraj, kjer je ta cerkev, nova cerkev zrasla. Sicer jo ne bodo takoj našli, ker dejansko ni tako opazna. Zvonik je narejen v obliki rudniškega jaška, veste, da je malo nenavaden. Ampak govorijo tudi o kraju, o njegovi identiteti, ki je dala rudniška dejavnost v njem. Tako da bodo tukaj lahko doživljali vstajenje Kristusa, čemu je tudi posvečena cerkev. Jaz verjamem, da je marsikje veliki petek tudi pri kakšnemu človeku, ampak vedno z vsakim velikim petkom pride velika noč. Kot ste slišali, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ste lepo vabljeni vsi. Zahvaljujem pa se vsem za pogovor. Ostanite še naprej povezani v duhu molitve in v življenju vam vsem skupaj, tako kot vsem tistim, ki ste sodelovali v tej oddaji Pot poti, se vam srca zahvaljujem. In tudi tistim vsem županom in vam želim v življenju obilo Božjega blagoslova in naj nam bo nebeška mama Marija priprošnica v nebesih. Hvala. Vas, prijatelji, se bomo pa poslovili z tistim lepim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija. Do naslednjega snidenja v vaši domači oddaji Pot poti, kjer bomo pa imeli zelo zanimivega gosta in morate biti z nami. Z Bogom.